pozdravljeni na slavnostnem odprtju razstave z naslovom Po poti žametne revolucije Slovaška po letu 1989. Razstava je nastala ob zaključku praznovanja 20. obletnice padca železne zavese. In čeprav je že dolgo tega, so spomini še vedno zelo živi. Še več o vseh že omenjenih dogodkih in tudi o tem, zakaj in kako je Konjičane doletela čas, da si lahko razstavo ogledajo prav v slovenskih Konjicah, nam bo povedala njena ekscelenca, doktorica Marjana Oravcova, veleposlanica Slovaške republike. Prosim za besedo. Hvala za besedo. Spoštovani gospod župan, spoštovane dame in gospodje, zelo se veselim, da sem drugič v slovenskih Konjicah. In zelo me veseli vaš interes za zgodovino moje dežele Slovaške republike. In zahvaljujem se vam vsem za priložnost odpreti razstavo Po poti žametne revolucije Slovaške po letu 89. Pred dvemi meseci novembra sme v skupnem projektu z dveh veleposlaništev slovenskega i češkega obudili spomina dogodke pred 20 leti, da bi to, zaradi česar je 100 tisoče prebivalcev v satelitskih državah Sovjetske zveze šlo na ulice, ni bilo podcenjeno, da bi se ohranil spomin na življenje v totalitarizmu in diktaturi, kot varovalo za naše življenje v demokratični vsakdajnosti, če tudi ta kaže na mnoge pomankljivosti. Upanje za svobodo, demokracijo in odprtje države navzven, ki so ga državljani Češkoslovaške povezovali leta 68 s osebo Aleksandra Dubčega in s Pražsko pomladjo, se je uresničilo šele po več kot 20 letih. Simbolni in realni padec berlinskega zidu 9. novembra je povzročil domino efekt za celo železno zaveso in dodal je potrebno moč za spremembe na slovaškem in češkem. Kljub temu, da padec berlinskega zidu danes odmeva kot popolnoma samoumevno zgodovinsko dejstvo, potrebno je povedati tudi to, da 9. novembra redko kdo v Češko-Slovaški republiki verjel oziroma znal si predstavljati, da čez en teden doživimo podobno euforijo, kot so jo doživeli Berlinčani, tudi mi v Bratislavi ali v Pragi. Da mi sami bom njenim sestavnim delom in njenimi nosilci. Ta prepletenost dogodkov sestavnim delom, katerih je bila enako tudi Mađarska in kooperativnost Avstrije, čega vpliv sega v Rumuniju, je iz stališča politike pokazalo, da kolikor klasična zunanja politika služila obdržanju in zagotovljanju lastnih nacionalnih interesov, novembra 1989 smo doživeli, da nacionalne interese ni bilo mogoče več definirati samo s pomočjo priorit in potreb svojega naroda. Zgodovinske naloge, ki so si jih zastavili državljani izpeljati, so enostavno prekoračili meje naših držav. Tako v mirni, ampak istočasno euforični atmosferi po skoraj 45 letih se je i za nas Čehoslovaški končala hladna vojna, izginila je železna zavesa in z njo razne ostale represije in omejevanje svobode. Začelo se je mirno združevanje Evrope. Nikoli predtem in nikoli potem se zgodovinski dogodki ne odvijali s tako hitrostjo. Tukaj se je začela pot k demokratizaciji naših družb,
ker do 12 dni po 17. novembru je bil ukinjen ustavni člen o vodilni vlogi komunistične stranke. V treh tednih je rezigniral predsednik države Gustav Husák in predsednikom še socialistične republike je postal Václav Havel. Za Slovaško se je začela tudi pot za njeno osamosvojitev. Na način razdružitve Češko-Slovaške federativne republike po treh letih od revolucije v obliki političnega dogovora smo lahko opravičeno ponosni. Václav Havel, zadnji Češko-Slovaški predsednik, po 10 letih samostojnosti konštatiral, da nikoli niso bili odnosi med najinima državama tako dobri, kot so v evropski sedanjosti. Razstava Po poti žametne revolucije Slovaška po letu 1989 je nastala ob zaključku praznovanja 20. obletnice padca železne zavese. In čeprav je že zelo dolgo tega, so spomini še vedno zelo, zelo živi. Njena ekscelenca, doktorica Marijana Oravcova. Zelo me veseli, da sem drugič v Slovenskih Konjicah na povabilo vašega župana gospoda Gorinška in zelo me veseli, da so Konjičani pokazali interes za zgodovino moje dežele Slovaške republike. Sem zelo vesela tudi, da danes zvečer smo odprli razstavo Slovaška na poti žametne revolucije. To razstavo by smo radi obudili spomin na dogodke pred 20 leti, ki so zelo pomembne za demokratične spremembe Slovaške in tudi za njen pot za k osamostojitvi. Slovaška je zgodba o uspehu. Naj bo tudi nadaljevanje njene zgodbe prav takšno. Hvala za pogovor.